Prihaja čas Martinovega, čas, ko se mošt spremeni v vino. Dober kozarček, prijetna glasba, pester kulturni program, različne kulinarične delavnice, vodene degustacije ekoloških vin in odlična družba. Vse to v zavetju srednjeveških zidov vasice Šmartno v Brdih. Za vas bodo pripravili še pokušino vin po kleteh in predstavitev Martinovih jedi, svečan blagoslov mladega vina, postavili bodo stojnice z domačimi izdelki in pridelki in seveda sladkanje s kostanjem. Obiskovalcem nudijo tudi organiziran prevoz. Martinov vikend v Šmartnem od 8. do 10. novembra. Naj bo vaše martinovanje z dobro družbo v Brdih nekaj posebnega. Več na www.brda.si ali na telefonski številki 05 395 9594.